אוקיי, מסמונות. זליה את עצמו. Evo nas spet, pozdravljeni. Medtem, ko je cela Slovenija v kriznem stanju, smo mi našli idealen način, kako vas, da se zbremenimo tega. Malo kulture, tokrat. Ne boste rekli, da je skozi samo razbijanje. Tudi razbijanje bomo prišli nazaj. Še posebej na naslednji delavnici, ki bo za tiste ta prave rokere. Danes pa na tale praznik, žena, mam, deklet. Zdaj, kdaj ženska rata žena, jaz ne vem, to so različne teorije. Ne bomo o tem danes, čeprav je to tudi kulturna tema. Danes res tak drugačen program, kot ponavad. Danes je recimo tudi malo več, so nas je zbrali tle. Mečkan je tudi druženje v prvem planu danes, pa seveda. Program, ki je danes res nekaj posebenega, zato ker se je za tale naslednjo to delavnico se je zbrala kar cela družina. In kaj tazga ne vidiš vsak dan. To je družina Ovsec iz Logatca. Mi z Lukatom so že dolgo, pač dolg cajta so prijatelja. Z njihovo družino se tudi že dolg cajta poznam in mi je res veliko čas, da so prišli tle na predstaviti, prenesti malo kulture v ta kulturno, v to našo vas. Zakaj? Tako le bi izgledala delavnica, če je bila v 19. stoletju. Se pravi, če ne bi imeli, ne vem, streama, YouTube-a in še dost drugih stvari, bi nekako tako izgledala glasbena delavnica. No? Mislim, da ima glasbe iz delavnice. Tako da direktno iz 19. stoletja v naše 21. so tu Anda Banda in jim bom kar prepustil besedo. Uživajte. Hvala lepa. Zdaj, ko prijetno tukaj sedimo, pa si ga kupico privoščimo. Ko se je človek trudil ves teden, v nedeljo bo vendarle merice vreden. Na zdravje, može! Na zdravje! Naj gladko vam teče. Kaj praviš, karčon? Kaj jerca poreče? Jaz vem, kaj poreče. Dobro potegni, če kdo zabavlja, se pa krepko obregni. Tako bi mi rekla moja jera. In dobro bi rekla pasja vera. Ti, kakor vidim, iščeš zabave. Le mirno, mi tudi smo krepke postave. Jaz te ne vprašam, kaj tvoja neža. Vendar nič zdražbeno coj, ne te peža. Vem, kaj govori, če se o meni. Da moram pokoren biti ženi. A svet naj zabavlja, kar hoče naj reče. Če ni me zdraven, nič me ne peče. Le tole bi rekel vsakemu lice.
Vesel bi smel biti take ženice. Tako bi rekel tudi Krčonu in tudi z visokega vrha Antonu njim, ki me vlačijo skozi zobe, s pregovorom tistim pravim narobe. Če žena pri mokarju hlače nosi, mož vendarle dobro večerja in kosi. Saj ne, da bi ponašal se svojo ženo. A kar smo začeli, recimo še eno. Kmetijo prevzel sem po očetu. Bog daj mu dobro na onem svetu. Tu niso dosti dobrega imeli. Če niso prav znali, dovolj so trpeli. Kmetijo prevzel sem, saj veste kako. Težko bi bilo najti enako. Po njivah plevel je rastel veselo. Ječmena se ni za potrebe naželo. Za davke zdaj proda se pšenice. In še jo imamo za žgance, potice. Vsem je bilo dostanka rženega kruha. Pa kravica v hlevu. Kot trlica suha. Poglejte zdaj naše vole in krave. Vse dobro rejeno in čedne postave. In hišica naša, Bog varuj me greha, kazala je rebra slamnata streha. Zdaj, škof lahko pri nas se ustavi. Kosilo se tudi, če treba, pripravi. In kdo mi je vse te čudeže storil? Najprej, da ne bom pregrešno govoril, slava in čas Bogu seveda, potem pa poštena moška beseda. Vsa hvala Jeri, moji pošteni, razumni in pridni zakonski ženi. Zdravljena, jaz, veste, sem bil lahko živec. Počasen za delo, pa hiter pivec. Krepak veseljak, klobuček po strani, najglasneji v družbi ob vinu zbrani. Prezgodaj so nas zapustili mati in oče nas niso znali brzdati. Prelahka je bila njihova roka za razposajenega otroka. Ko treba bilo je, ni šiba zapela. In pri vojakih, tam se tudi dela, naučil ne boš tam, kar kmet potrebuje. On se z drugačnim orožjem vojskuje. Pa se me Bog nebeški usmili, menda so mi mati to izprosili. Izbral mi je ženo, da mogel ni bolje, prebrisane glave pa trdne volje. Kar jaz sem pogrešal, je ona imela. Zavajeti skrepko roko je prijela. In šlo je. Z konca, počasi, s težavo. A šlo je. Povsod je vedela pravo. S prijazno besedo, z dobrimi sveti moža je vodila. Dobri dve leti in bili smo z dolgov ta sreča. Zaceljena rana hudo skeleča. Kako z veseljem se dela, ko dela se zase. Zdaj sva začela nanašati zase. Kmetija nama ni pomagala sama. Kaj tožba koristi, da časi so hudi, da kmet se zastojn ubija in trudi. Res, težki so časi. Posebno za kmeta. In teži še bodo od leta do leta. Po svetu ozirajmo se naokoli. Kaj praviš, Krčon? Da nismo v šoli, ne v cerkvi. Prijetno zbrani tukaj sedimo, da pijemo, ne pa da se učimo.
vsak v božjem strahu po svoji volji. Še enkrat mi torej vina natoči. Na zdravje, Jeri, moji pošteni, razumni in pridni zakonski ženi. Zdravje, zdravje. Planincah lužno biti, gori dosti mleka piti. Pastirc ma prav, juhej, juhej, na planincah lužno je, na planincah lužno je. Na planincah konce sije, ko dolinco megla krije. Pastirc ma prav, juhej, juhej, na planincah lužno je, na planincah lužno je. Pastirica, krce pase, ona ima svoje špase. Pastirc ma prav, juhej, juhej, na planincah lužno je, na planincah lužno je. Pastirica žgance kuha, noter pade ena muha. Pastirc ma prav, oj fej, take žgance sama jej, take žgance kar sama jej. Martin Kopač je tam lep pri vratih. A ga povamo na en glažek. Martin Kopač, daj priti vse se k mize. Bomo kakšno rekli, pa kakšno nazdravli. Daj, vse se. Bog daj vam dober večer, možje. In vse dobro, kar poželi srci. Ko tu za mizo sedite veseli, lepo, da ste k vami sesti veleli. Jaz tudi, možje, bi lahko tako za mizo sedel in pil ga lepo. Lep dom sem bil prejel od očeta, moža poštenega, trdnega kmeta. Lepo postavljena hiša bela vrstnice ni v okraju imela. Dva jarma volov, pa štiri krave, za vse se na dovolj in otave. Ščetincev v hlevu lepo število krulilo je in se debelilo. Šest mernikov se je sejalo pšenice, prodana je dala lepe petice. Kopačevo smrečje je bilo na glasu, ni bilo boljšega v tistem času. Dobil sem ženico, ne brez dote. Pošteno in tudi ne brez lepote, pa pridna je bila ko mravlja, ki vedno se trudi, znaša in spravlja. Poslednja v posteljo, prva po konci, in vedno kaj dobrega zame v lonci. Ja, živel sem kakor vrabec v prosi. Prijateljev mislite lahko si in vinskih bratcev imel sem obilo. Od sladkih besed se je kar cedilo. Ni čudno, vsak je vesel plačevalca in meni je rado šlo izpod pavca. V nedeljo začer, zvečer, to bil je početek.
Smo pili ga s časoma v petek in svetek. Po dva, po trije skupaj ostali sedeli smo in kozarčke zobali. Do dveh, do treh, da se je danilo. In zadnje je bilo moje plačilo. Pa popivanje še ni bilo najdražje. Metali smo tiste podobice vražje. Najhujši sem jaz bil, kaj bi prikrival, dobival, izgubljal, izgubljal, dobival. Ako šli smo poslednjič narazen, vrak vedi Martinček, vedno bil je prazen. Tu prazen, tu gori, a kaj bi vam pravil, saj veste kako je, kaj bomo negavil. Tri oglje, pravijo, žena podpira. A kaj, ko pa mož le vedno podera? Kaj treba četvero volov? Shaja za silo se z dvema. Prva prodaja mi je vendar šla malo po glavi. Že manj pri prvi, drugi kravi. Počasi se človek vsega navadi. In kaplja na kapljo še kamen v gladi. Zakaj pa je neki hoja in smreka, če ne zato, da jo človek poseka? Pa kaj bi vam vse nadrobno našteval, svojo sramoto vam razodeval? Ni še prav tretje leto minilo, nič več se ni pri kopaču dobilo. In ona sprva me je prosila, lepo na srce mi govorila. In res sem večkrat zatrdno sklenil, da bom iz tega na drugi pot skrenil. Ostal sem doma, če tudi s težavo, premagal sem veliko skušnjavo. Pa so me dražili, da ženi sem strahu, da v kot me deva klečat na grahu, da ona pri nas gospodari v hiši. Če tudi ni res, nerado se sliši. Potihem je trpela sirota. Pa delala je. Edina dobrota, da bila sva sama. Nazadnje se utrudi. Po težkim bremenom sirota se zgrudi. In več ne vstane. Blaga ženica. Kaj pravim, ženica, prava svetnica, da bi zdaj tam gori prosila zame. Brez doma. Beraško malho na rame, pa hajdi s trebuhom za kruhom. Usmiljenja nima noben z lenuhom. Delo mi ni dišalo posebno, pa kaj, ko je bilo pa potrebno. Tako po tepuh, po svetu se klatim, če treba kosim, drvarim in mlatim. Pol delavca sem in pol berača, prijatelj je moj, kdor mi kaj plača. Na zdravje, možje pošteni, čestiti. Na zdravje. Pa dejte mi ga še malo naliti. Da, da vedno. Za zgled, ko pač lehko se van stavi, kako premoženje se hitro zapravi. Pri vas se nikaj takega bati. Prepametni ste in premožati, in veste, kdaj je treba zavreti. Povsod je treba mero imeti. Če bi pa vendarle koga srbelo, bolj vince mikalo, kakor delo. Naj spomni se kopača, berača.
ki pije ga le, če kdo mu ga plača. Na zdravje, kopač. Na zdravje. Aj, zdravje, Martin. Na zdravje. Devojačko srce vene, neče momci da se žene, da devojke ne ostare. Neče porez na večare, ako momci neče milom ženiti ih treba silom. Ako momci neće milom ženiti ih treba silom. Biće skoro propasvita, nek propadne nije šteta. Biće skoro propasvita, nek propadne nije šteta. Nek propadne nije šteta. Srce vene, neće momci da se žene, da devojke ne ostare. Neće porez na bečare, ko u kući neće vraga, nek ne žali pusta blaga. Ko u kući neće vraga, nek ne žali pusta vraga. Biće skoro propasita, nek propadne nije šteta. Biće skoro propasita, nek propadne nije šteta. Nek propadne nije šteta. Na kolu v zevniku tu čepim, da zajce lačne iz zelja podim. Na snegu in vetru, noč in dan, zares nič kaj imeniten stan. Kako pač drugače je nekdaj bilo? Ne vem prav, koliko let je minilo, ko sem prišel k klobučarju iz rok, zelenim trakom ovit okrog, svetav in gladek prima ruha, da bi se na meni razčesnila muha. Kastorec črn, lep kakor misel. Na ogled, na prodaj v oknu sem visel. Mladeniči so in modri možje oči poželivo upirali v me. Z veseljem je gledal in hvalil me vsak. Samo, da sem bil jim malo predrag. Naposled mladenič zav je prišel. Denarce lepe je zame odštel. Pod pazduho me lepo je vzel in z mano domu je hitel vesel. In šli smo k poroki. In vse je zijalo in gledalo naju. Njega in mene. Mladenči, možje, dekleta in žene. Jaz pa sem se držal gosposko in oholo na glavi, svetličjem za trakom. Pod mano v pražni opravi je ženin ponosno korakal, da mož bi zakonski bil, koma je čakal. Potem pa domov z nevesto mlado. Kaj pravim z nevesto, z ženko lepo.
Doma je čakalo že kosilo, na mizah je bilo vsega obilo. Veseli za mizo so svatje sedeli, so jeli, so pili, se dobro imeli. In pela trobenta je, renčal je bas, na zadnje se je vrtela vsa vas. Res, najlepši nama bil je ta dan. V veselju začet, v veselju končan. Čez leto smo zopet pražni veseli, zdaj z malim kričačem v cerkev hiteli. Moj mož ponosen in srečen nemalo, da se mu je kar samo smejalo. Kako pa ne, oče, raca na vodi. Kaj mislite, to ni kar si bodi. Ker stopil je danes v ta častni stan, zato me je nosil malo na stran. Potem pa doma spet lepo kosilo, veselo se je jelo in pilo. Na zdravje novorojenega sina, Bog daj mu živeti leta in leta, na zdravje matere in očeta. Res, lep bil je ta dan in vreden spomina. So leta minila, ne vem jim števila, tema je hišo veselo pokrila. Zopet na poti v cerkev smo bili, da v večni pokoj bi ženo spremili. Potrt je stopal mož pod menoj, solzanjo tla obešal glavo. Potem so doma spet za mizo sedeli domači in znanci in pili in jeli. A pela trobenta ni, renčal ni bas, še govorilo se ni na glas. Mrtvaška večerja, žalosten dan. Mož bil je zdaj vdovec imenovan. Prišli so časi potem neprijetni, ko nismo bili nič več prevzetni. Na meni ni bilo poštene več dlake. Imel sem še mnoge druge napake. Ogolil sem se bil in postaral, da tudi moj mož me ni več maral. Kastorec prej, zdaj bil sem veha. Sem glavi bil petek in svetek streha. In kaj se mi je še enkrat zgodilo? Nedeljo zvečer, že pozno je bilo, z družbe vesele šla sva domu, moj mož poln božjega daru naravnost ni mogel. In sredi pota, spotakne se mož in, oj, sramota, na cesti v blatu leživa oba. In večkrat potem še. Škoda moža. Tako se mi je na svetu godilo. Zdaj dobro, zdaj slabo, vse je minilo. Na kolu zdaj vzevniku zajce bom strašil, poleti pa vrabce iz prosa bom plašil. Če mi ne pride na zadnje berač, ki nima srajce cele ne hlač, pogleda me po strani še gavo, me vzame iz kola, povezne na glavo, pa svojo veho na kol posadi. Tako se klobuku na svetu godi.
Če ne bi imel treh lukan, ne bil bi moj klobuk. Klobuk je nosil moj oče, podam se, pero zataknem van. En mal postran jaz ga nosam, ko v svet se sam podam. Klobuk imam vedno na glavi, ker pravi furman sem jaz. To je to. Tole je bilo pa izvrstno, res. In zelo ganljivo, moram reči. Hvala. Na trenutke zelo ganljivo. Dajmo prav povedati, kaj smo sploh slišali. V bistvu, kaj je sploh to vlo? Jaz sem malo tudi pozabil povedati, ampak sem rekel, dobro, da nisem, ne, zato, ker lahko zdaj na koncu razkrijemo, ok, se ve, ampak kaj je to dejansko bilo? Vse tri pesmi so bile od Josipa Stritarja. Prva je bila Mož in žena, druga Martin Kopač Berač in tretja Klobukovi spomini. Jaz sem te pesmi slučajno enkrat najdla, pa so se me zdele, da tako zaporedje, kakršno smo vzeli, odlično skupaj pašajo. Pa Luka je to lepo povezal svojo tamborico. Probo sem najti pesmi, ki bi bile primerne za pospremiti te stare pesmi, ki sem jih... V bistvu, Josip Stritar, ne povem za tiste, ki ne poznajo, to je sodobnik Franceta Prešerna in je bil takrat... V bistvu bolj poznan kot France Prešeren, ker se ga je bralo na podeželju. To je bilo zelo tiskana knjiga in verjetno še danes jo najdete kot eno najstarejših knjig v vsaki stari kmetiji. Recimo pod Lipo domačo je zelo znana izdaja. To je bila pred 1850. Lešniki, pa jagode. Pa jagode, ja. Tudi. Več je bilo za teh zbirk. Ja, mi imamo pa tudi ene par starih doma, ne? Ja. Kot zanimivost ne povem, da... Zabralno značko sem jaz zmeraj, ne, zabralno značko imaš pač nekaj literature, pa moš pa še povedati par pesmi na pamet, ne, vsak let. In jaz sem zmeraj povedal od Stritarja, ne, ene par pesmi, no in pol na konc mi je rekla Tita Loštrek, knjižničarka v osnovni šoli, 8 talcev v Logatcu, je rekla, no zdaj pa kakšno drugo, ker mi sploh te knjige nimamo prinesane, dej ti... Neki iz knjižnice zbere, no, in takrat sem pa zbral tudi nam ljubega Menarta, ne, in sem zbral Jara gospoda. To pa še danes vem, gre pa nekako tako. Upam, da sem spomnil, ker je zelo težka pesem. Gospod se v ličnem fičku pelje, trebuh melje, kislo zelje. To je ta pesem, ki sem se jo navadil v 2 minutah na pamet. Se pravi, še danes jo znam. Se pravi, Stritar je bil mal underground pol. Ker praviš, da se ga ni bralo v mestih. Da je bil nekako stilu z našo delavnico tle. Takrat je bil mainstream, ker je... Takrat je bila vas mainstream. Glavna. Ker mest ja. Ni bilo, se je Ljubljana še danes, bodimo iskreni, ne? No, glavnem, meni je bil
Stritar že odnekdaj pri srcu prav zaradi tega, ki ima ogromno pesmi, ampak ki jih ima take pesmi, da so res za vsak dan. Ne vem, pa za vsako priložnost. Recimo, take poučne, verjetno so ga zaradi tega ljudje radi imeli in mi je žal zdaj, da so te njegova dela, njegove pesmi pozabljene, da se ga sicer v osnovni šoli omenja, ampak mislim, da prav nič kaj več. Sam jaz. Ja, in je škoda, no, ki je res odličen, dober. Recimo, on ima za vsako žival svojo pesem. Tako. Celo za netopirja, za komarja, za Martinčka, ne vem, če še... Za vsak letni čas. Ja, ja. Mogoče znate še kakšno pesemco, kratko, od komarja, recimo. Ja. Lahko pa od petelina. Lahko od petelina. Hm? Lahko. Znava skupaj. Nekaj še znam, ne vem, če zna na pamet. Petelin mlad po vrtu hodi, družino svojo moško vodi. Kar ti zagleda zmer, oho, strašansko zvirko koroko. Široko grozno ima žrelo, še širše se je njemu zdelo. Oči gledajo grdo, nazaj, nazaj, kokoroko. Ne, s klunom nadnjo. Kaus. In zlekne pošasce v znak in kuak izblekne. Na to junak. Pošast leži, ne bojte se, kikiriki. Pristopi stu kura, stara baba, pogleda reče. To je žaba. Na to junak. Kaj boš ti? To je modras, kikiriki. O, super. Ta ideja, da se v bistvu vsi spravite noter v ta projekt, ali je to zdaj primerno danes, ali se to že daj zgodil prej? To smo že imeli pred leti, ne vem točno kdaj, 3-4 leta nazaj smo imeli v... To je bila obletnica. Ne vem, če je bilo kaj posebnega. Glavne pač, jaz sem imela... Ni bila nobena obletnica. Jaz sem pač imela naštudirano, zmenila sem se v Logatcu v Grajskem parku, da lahko gostujemo in smo imeli tako od danes če 14 dni nastop. Ja. Da, tako kot zdaj. Ja, tako približno. Res, predstava je bila super. Jaz mislim, da so tlele naši gledalci tudi lepo uživali. Moram jih pohvaliti, da so bili zelo pridno tihi. Telefoni so bili tudi na off. V glavnem, res, še enkrat bi se rad res zahvalil celotni družini Osec, da je za nas pripravila to. Se pravim, medtem ko divja virusno obolenje, mi oddajamo naprej in če imamo to srečo, da nas bo dejansko ta korona nekoč zagrabila, bomo pa oddajali iz karantene. Mislim, da bomo na koncu lahko celo ostanemo prireditev, ki bo lahko imela nekoč tudi več kot edini, ki bo lahko imela več kot 500 gledalcev. Tako da. še ena stvar je treba omeniti. Dan smo, malo smo se zorganizirali, pa malo obložili mizo, kot se spodobi za tako gostilniško postavitev. Tle smo, malo smo vsi sodelovali, recimo, če rem po vrst, velika zahvala moji mami, ki je kot vedno nekaj napekla. Pol je tlele... Tako da, velika zahvala Blagici. Pol je tlele prinesel tale naš Davor Loštrek, je eno cvirkovco na redu, kot se spodobi za eno gostilniško mizo. Pol imamo še eno domačo sicer lokalno jed, ki je pripravil naš Bane, Luka, je prinesel kvašene štrukle z drobnjakom, ki je, vse sem prav pojedel. Kvašeni štrukle. Lokalna jed, v glavnem, nekako se upada z idejo celotne oddaje. Erika je pripravila sladico, tako da zdaj lepo tist, ki gleda, ne, pa točno ne, kje smo, lahko, pa je tle blizu, ne, lahko prije sem, pa skupaj še kje pokusimo, če ima kdo željo, pa je slučajno tle.
Pa to, mislim, meni je bilo, meni je bilo the best. Tako da, definitivno, če boste imeli še kaj želje, vedno vabljeni, dobrodošli. Ja, drug let, ne. Bomo skoristili vabilo. Hvala. Super, kar dejte ga. Kaj moram še omeniti, se pravi, tle smo pa čista ekipa, kot smo vedno. Danes je kabelmajster, kaj se preoblekel, bo rato kabelmajster, zaenkrat je še zeleni Juri. Jure zeleni. A, zeleni Jure. Jure jaz sem, zeleni. Jaz sem tam z Kolpe, a veš. A, ok. To je meja, tam so, veš, sam, da migranti. Se... Ok. Darren Kacin je tlele skrbel za video, pa se pravim, publika je bila tle, pa hvala lepa tudi publiki. In, še, še Doma, a, publika je pa sem domača, ja? Ja, lahko še nekaj vprašam. Lahko vprašaš. Ej, sem tle noter, pa ni masala, ne, te v teh štrukljcih. A da je? 100% prav, da je masel not. A jaz mislim, da je kaj boljega. koga sem pozabil ment? A sem koga pozabil ment? Kamera ide, ton ide. Ton ide, to je to. Ok, da ne, končujemo brez veze. Čujemo, če kdo lačen, tle ima ful hranje, prije mim. Drugač pa bomo mi se pojedli. Ja. Hvala lepa za tole vse skup, pa do naslednjič. A ja, še to. To vedno pozabim. Imamo Facebook, imamo YouTube, dejte se subscribe, dejte nekaj polajkati, pošerati, ne vem, po pač vlastni presoji, kaj je treba, pa kaj ne. Kaco mi nekaj kaže, nek znakovni jezik, jaz ne razumem. To zna pa naša mat. O, to pa jaz znam. Sam pa mojega Kaco ne znate pravda. Okej. Dejte to vse pošerati, polajkati, pa ne vem, tiste zvončke potisniti, pa naslednjič pa je... bojo pa tele preludi, to so pa naši lokalci, kakaj bojo zražahali. Tako da naslednjič bo spet ga malo pržagal. Pa, to je to. Hvala lepa, pa se vidimo.